Dobrodošli, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci v oddaji Kinezika, ki bomo danes zopet gostili simpatično Ano Mišel Stipič, ali kar takole v domače rečeno, ker se že dobro poznamo, kar Miša. In danes bomo seveda predvsem govorili o blagovni znamki masažnih gelov Booster Gel. Še posebej bomo danes podrobno gled vzeli Relax Booster Gel, ki ga sicer podjetje Kinezika namenja predvsem starejši populaciji ljudi, kaj več pa povedali tudi o samih krčnih žilah in vse o tem, če imate slučajno težave s krčnimi žilami. Skratka, najprej lepa dobrodošlica Miši. Miša, živjo. Pozdravljena. Kako? Hvala lepa, dobro. Bo. Danes torej ponovno booster gel, ker so tako želele naše gledalke in gledalci. Torej, masažni geli, ki so namenjeni celotni populaciji ljudi. Ampak vendarle se bova danes osredotočili na relax gel, ki ga pa priporočate starejši populaciji. Zakaj je tako poseben? Ja, danes bomo predvsem govorili o relaksu zaradi tega, ker se težave, ki imajo ljudje s krčnimi žilami ali pa s celotnim venskim sistemom oziroma venskim obtokom, so zelo pogoste. Po določenih podatkih je takšnih ljudi okoli 80%, to je res velika številka, in od teh 80% je 15% takšnih, pri katerih so težave napredovale do te mere, da že imajo ljudje krčne žile. Zakaj je to velik problem? Zaradi tega, ker vemo, da krčne žile spremljajo močne bolečine, zatekanja nog, noge so lahko vroče, ne samo noge, tudi stopala, potem imajo ljudje težave z nošenjem mogoče malo višjih obuval, čevljev, potem težko so na nogah, potem če se krčne žile pojavljajo pod kolenom, to tudi onemogoča njihovo normalno gibanje v kolenskem sklepu, skratka težko opravljajo vsakodnevna opravila, pa tudi teže premagujejo neke napore na delovnem mestu. Tako da to so težave, ki so res zelo pogoste in naravno zaradi tega smo se odločili, da danes predstavimo predvsem Relax Booster Gel, torej gel, ki je namenjen za lajšanje težav s krčnimi žilami. Pa če bi zdaj recimo predstavila tiste ključne dejavnike tveganja za razvoj krčnih žil, Miša, kaj bi dejala? Ja, zelo pomembno je, da poznamo dejavnike tveganja, torej vzroke za nastanek krčnih žil, zaradi tega, ker potem vemo, kako jih lahko preprečimo in pa kako jih lajšamo. Prva zadeva, na katero ne moremo ravno vplivati, je genetika. Če ima naša mama, oče ali pa kakšna babica, dedek, krčne žile, lahko z veliko mero trdimo, da bomo zadeve imeli tudi mi oziroma težave s krčnimi žilami zaradi tega, ker mi podedujemo šibko vezivno tkivo. Šibko vezivno tkivo pomeni, da so stene ven šibke, zaradi tega se ne ustvarja dovolj velik pritisk v žili in zaradi tega ne more žila vračati dovolj hitro krvi iz spodnjih okončin, torej iz nog, proti srcu. Zato kri zastaja v nogah, relativno veliko jo zastaja in zaradi tega se potem na same žile, na stene veča pritisk in to mi čutimo kot bolečino. Poleg tega potem lahko pride do nadaljnih zapletov zaradi strtkov, potem se pojavijo razne izbokline, podplutbe in to je ne samo, da je boleče, lahko tudi peče zelo in pa iz estetskega vidika je zelo tudi neprijetna zadeva. Potem poleg genetike je tudi recimo, če nosimo preveč tesna oblačila, predvsem hlače, torej tesna oblačila v področju dimelj. Dimlje so tu in če tukaj ustvarjamo prevelik pritisk, se spet ne more kri iz nog vračati dovolj hitro proti srcu. Pa potem po podobnem principu deluje tudi debelost. Ljudje, ki so močnejši, se jim nabira maščoba v trebušnem predelu in spet se tam ustvarja pritisk, ki zopet uvira prost pretok iz spodnjih okončin proti srcu. In zaradi tega kri zastaja v nogah, se ne kroži tako, kot bi morala in zaradi tega potem se ustvarja pritisk na žile in nastanejo krčne žile na nogah in to boli, zateka, uname se in takrat govorimo o krčnih žilah. Je pa tudi res, da zelo so krčnim žilam podvrženi ljudje, ki opravljajo poklic na nogah. Torej neki frizerji, voditelji, pevci.
tudi fizikalci. Tako, potem tudi kakšni prodajalci. Bistvo pa je, da so to ljudje, ki so veliko na nogah, pa relativno neaktivni. Zdaj, če bi upravljali veliko nekega aktivnega dela, bi mišice mi goleni krepili, to je golenje pod kolenom, in na ta način bi te mišice bile dovolj močne, da bi potiskale kri iz nog proti srcu. Ampak, ker so to poklici, ki so pa statični, ampak seveda še vedno na nogah, kri, zaradi tega, ker smo veliko na nogah, odteče v noge, vrača se pa ne dovolj hitro in zastaja v nogah. Ne? In to je velik problem, da so ti poklici podvrženi oziroma tisti, ki upravljajo te poklice, podvrženi krčnim žilam. Drugi ekstrem pa je, če preveč sedimo. Takrat se pa spet mišice nog ne jačajo, pa tudi tako, ko zdaj vi sedite, to prekrižene noge, tak velik žensk sedi, to tudi poslabša zadeve. Ja, priporočam. Zaradi tega, ker je spet motena cirkulacija oziroma vračanje krvi iz nog proti srcu. Tako da to so vsi dejavniki tveganja, ki jih moramo poznati, da potem znamo pravilno ukrepati, če do krčnih žil pride ali pa jih celo preprečevati. Torej, dejavniki, kot ste jih omenili, ne, lahko mogoče preventivno sami vplivamo na njih, če ne nosimo torej pretesnih hlač, mogoče vplivamo na samo telesno težo. Potem ste dejali tudi pri pravilni drži oziroma pri tem, da pravilno sedimo. Ampak vendarle pri genetiki pa verjetno preventivno ne moremo vplivati. Ne. Naša družina recimo ima veliko težav s krčnimi žila. Sama jih recimo še nimam. Je dejansko mogoče kakšno starostna tista številka, kjer se pa krčne žile največkrat pojavljajo, to 30 plus ali tle ni omejitve? Ja, ni pravila. Jaz tudi imam prijateljice, ki so stare približno tako kot jaz, torej pod 30 pa že imajo težave, ampak tako ste rekli, to je gensko pogojeno in oni imajo to v družini, zato se je pri njej zelo hitro to pojavilo. Po drugi strani pa vemo, da smo ljudje med seboj si zelo različni, različno občutljivi, drugačni smo si, pri enih se lahko pojavi prej, pri drugih kasnej. Genetika je torej ena stvar, na katero res nimamo vpliva, ker kot sem že uvodoma dejala, se podeduje šibko tkivo vezivno, ki ni dovolj močno, ni tonusa v njem in zaradi tega tudi stene ven niso dovolj močne, da bi dovolj hitro potiskale kri iz nog proti srcu. Pa tudi zaklopke v žilah ne delujejo pravilno oziroma so oslabljene. Zato je pa takrat, ko govorimo o genetiki, zelo pomembno, da preventivno delujemo. Zato priporočamo na tem mestu uporabo tega našega Relax Booster gela, da se že preventivno začne delovati, da ne bi prišlo do teh težav ali pa da bi prišle kasneje ali pa saj ne tako močne kot mogoče pri mami, očetu, pri sestri, kakorkoli. Ker takrat, če imamo zadevo v družini, smo res zelo nagnjeni, da se bo zadeva tudi pri nas pojavila. In danes si lahko seveda Relax gel zagotovite po izjemno ugodni ceni za samo 16,90 evrov plus 4 evre seveda boste odšteli za poštnino. Ob nakupu dveh izdelkov pa bo seveda tudi tretji gratis. V tem primeru je pa cena 33,80 evrov, tako da poskrbite zase in za svojo celotno družino ali za svoje družinske člane, če je seveda genetika tista, ki je prisotna pri vaših krčnih žilah. Mogoče samo še to poveva, da lahko seveda tale izdelek naročite danes na spodaj navedeni telefonski številki, drugače pa Miša vas lahko seveda poiščejo še tudi kje drugje. Ste namreč prisotni tudi v lekarna, v večini po Sloveniji in pa seveda tudi v Sanolaborjevih trgovinah. Je tako? Tako. Svetujem, da gledalci, kolikor se ne odločijo in naročijo danes, stopijo do najbližje lekarne ali pa Sanolaborja, kjer lahko kupijo tudi kakšen drug naš izdelek, ne samo Relax. Posebna pozornost pa mogoče na Sanolabor, kjer je do konca leta tudi akcija ob nakupu vsakega izdelka, namreč 10% popusta nudimo, tako da predlagam, da se tudi lahko tam oglesijo. Sicer sva danes dejali, da bova seveda Relax gel predstavljali, predvsem tisti gel, ki ga uporabljamo predvsem za krčne žile, če imate le težave s temi ali pa še za kakšne druge težave, katere bova seveda z Mišo omenili mogoče malce kasneje, zdaj se še bova malce osredotočili tudi na našo starejšo populacijo, ki pa vendarle ima tudi težave s krčnimi žilami. Vedno več je takih. Res je.
ko sva govorile prej o dejavnikih tveganja, starost je tudi zelo pomemben dejavnik tveganja, zaradi tega, ker starostjo že po naravi nam tonus v mišicah pada. Tudi šibko vezivno tkivo postaja in zaradi tega, kot sem že prej rekla, se kri ne more dovolj hitro iz spodnjih okončin vračati proti srcu, ker mišice niso močne, da bi pri tem sodelovale oziroma so šibkejše kot v mladih letih, pa tudi samo vezivno tkivo v žilah sten oziroma v stenah žil je bolj šibko. Poleg tega vemo, da ko enkrat se postaramo, starejši ljudje nimajo več tako aktivnega življenjskega sloga, bolj so v sedečem položaju in to sem že rekla, to seveda povečuje možnost za nastanek krčnih žil, ki je pa skrajno, skrajno neprijetna zadeva. Tisti, ki imajo krčne žile, to že vedo, da krčne žile zelo bolijo, ravno zaradi tega, ker se velika količina krvi zadržuje v nogah, v venah v nogah, in ta velika količina krvi pritiska na žile, ki se razširijo, to boli. Poleg tega je dodaten problem, če so ljudje podvrženi še strjevanju krvi, torej da nastanejo krvni strdki v venah, to še dodatno boli, podplutbe nastanejo, torej koža se obarva, izbokline nastanejo. Skratka, to je zelo neprijetna zadeva in vas v bistvu človeka ovira, pri upravljanju vsakodnevnih upravil in s tem seveda vpliva na kakovost življenja samega. Tako, ne? Tako. In če imate slučajno takšne težave, potem si privoščite Relax Booster Gel danes za samo 16,90 evrov plus stroške pošiljanja. Če boste naročili dva izdelka hkrati, bo seveda tretji gratis in dva izdelka boste si zagotovili za ceno 33,80 evrov. V obeh primerih seveda pa boste odšteli 4 evre poštnine. Ali naročite en izdelek ali naročite dva hkrati in potem dobite tudi tretjega gratis. Če imate torej težave s krčnimi žilami ali pa tudi vendarle s kakšnimi utrujenimi pekočimi nogami, če ste dosti na nogah, potem je tudi Relax Booster Gel prava rešitev za vse, ne? Seveda, zaradi tega, ker ste sama pekočina oziroma pekoč občutek je zadeva, ki spremlja krčne žile. Ljudje, ki imajo s krčnim žilom, zelo tarnajo, kako peče zadeva. Poleg tega moram omeniti, da ta Relax gel vsebuje res posebno kombinacijo učinkovin, ker mi smo ta gel res dolga leta razvijali, ker smo si želeli vključiti res tiste sestavine, ki delujejo, ki lajšajo bolečine, ki zmanjšajo oteklino, ki delujejo hladilno in zaradi tega bi izpostavila predvsem divji kostan in pa ognjič. To sta dve sestavini, ki jih gledalci sigurno poznajo, že babice naše so jih poznale. Prednost tega gela pa je, da vsebuje ta gel tako divji ognjič, kot tudi, oziroma divji kostan, kot tudi ognjič. Ker na trgu je ogromno nekih preparatov, krem, mazil, ki vsebujejo bodi si enega ali pa drugega. Ni kombinacije. Vemo pa, da divji kostan in ognjič delujeta najbolje, če sta skupaj. Divji ognjič okrepi stene žil. Zaradi tega bo pritisk v žilah večji in se bo kri hitreje vračala iz nog proti srcu. Poleg tega preprečuje tudi strjevanje krvi. Medtem ko divji kostan, ognjič, pa deluje protivnetno in pa protibolečinsko, pa tudi zelo blagodejno deluje pri mišičnih krčih, tako da super zadeva, ki tudi zelo lepo neguje samo kožo. Bi pa še omenila mentol, zaradi katerega ima gel izrazito hladilni učinek in pa tudi protibolečinsko deluje. Zato ljudje poročajo ravno zaradi mentola, da ko se namažejo že zelo hitro, začne izdelek delovati tako, da hladi. In to je tisti učinek, ki ga želimo, da dosežemo takojšnje olajšanje in boljše počutje. Poleg tega je to super pri ljudeh, ki imajo vroče noge in zaradi tega potem tudi lažje zaspijo zvečer, so bolj sproščeni, jih ne bolijo noge, niso utrujene. Gre torej za Relax Booster Gel, ki ima dejansko, pa ne samo Relax Booster Gel, tudi vsi ostali geli, ki jih bomo na koncu oddaje malce boljše predstavili, za 20-letno tradicijo. Gre za to, da imajo seveda vsi ti geli tudi poseben certifikat. To pomeni, da zadeva resnično deluje. Ne? Res je. Mi smo v osnovi proizvodno podjetje, imamo vzpostavljen sistem kakovosti po različnih mednarodnih standardih
in v skladu s temi so ti geli tudi proizvedeni. Kot ste že omenili, mi te gele proizvajamo že vrsto let za večino slovenskih term in pa tudi za znane slovenske fizioterapevte in njihovi učinki so zares dobri in ljudje se radi vračajo po te gele zaradi tega, ker si dejansko olajšajo življenje in z njimi odpravijo težave, bolečine, vroče, težke noge. Krčne žile in tako naprej. Krčne žile tudi. Seveda. Če imate torej težave s krčnimi žilami, ali so to genske posledice, ali so to starostne posledice, potem si morate seveda privoščiti Relax Booster gel za samo 16,90 evrov. Če imate tudi vroče noge, pekoče noge, otrujene noge, tudi hrbet recimo, težke tople noge, zatečene noge, potem je tudi Relax Booster gel prava rešitev za vas. In danes si ga lahko zagotovite za samo za 16,90 evrov plus 4 evre stroške pošiljene. Če boste naročili dva izdelka hkrati, boste za dva odšteli 33,80 evrov in če boste naročili dva izdelka hkrati, je potem tudi tretji brezplačen. Prav tako pa boste tukaj pri dveh izdelki odšteli tudi 4 evre poštnine. Miša, kako pa je za samo uporabo gela. Verjetno gre za neko zadostno količino, ki jo zmasiramo, dokler se ne utre v našo kožo. Ali kako? Tako. Ja. Mi smo dali tudi poseben podarek na samo embalažo, ki je zelo preprosta za uporabnika. Najprej seveda takole odstranimo pokrov, potem pa deluje ta embalaža po principu stiskanja. Na tem mestu bi upozorila, pred prvo uporabo je treba približno 10-krat krtko zaporedoma pritisniti, zato da iztisnemo zrak iz embalaže, potem pa normalno s pritiskanjem nanašamo gel. Prednost te embalaže je tudi to, da uporabimo res celotno količino gela. Zaradi tega, ker v tubah vemo, da v tubi veliko gela ostane, potem ljudje zelo radi tisto tubo režejo, da postrgajo ven vse, kar je ostalo. No, v tem embalaži res iztisnemo ves gel. Zelo je pomembno tudi to, da s prstom ne moremo posegati v sam gel in zaradi tega je higiena res na visokem nivoju. Način uporabe. Priporočamo 2-3 na dan, če ima ljudje možnost čez dan je toliko bolje, sicer je pa čist za dost, če zjutraj uporabimo in pa zvečer po celem dnevu. Iztisnemo v velikosti malo večjega oreha in na celotne noge, stopala in pa seveda tudi pod kolenom na golen nanesemo gel in zelo dobro umasiramo. Zadeva se mora posušiti, v tretjo moramo, da pride v podkožje, torej do ven, do žil. Bi pa na tem mestu še tudi upozorila, ljudje, ki imajo težave s krčnimi žilami, poznajo te kompresijske nogavice. I zelo radi uporabljajo, ker jim stisne noge in lajša na ta način bolečine. Poleg tega se kri hitreje potem vrača proti srcu. Zelo dobra kombinacija je, da uporabljamo gel pred samim, preden oblečemo te nogavice. Tako. Je pa res, da mora biti gel nanesen lepo na čisto, umito kožo in počakamo, da se gel posuši, da lahko potem oblečemo nogavice. Pa še ta zadeva, ta gel ima to prednost, da nogavic ne moramo vedno nositi. Ne? Včasih jih pozabimo, se na njih ne spomnimo. Tudi, če jih hočemo redno nositi, jih moramo tudi zelo velik prat. S tem se nogavice uničijo. Poleg tega, to ni tako majhen finančni zalogaj, ne? Če bi stalno menjavali nogavice, ker se dosti hitro uničijo, če jih redno nosimo. Ta gel imamo pa lahko za dlje časa, ga imamo v torbici, v potovalki, če smo na poti, kakorkoli, na nočni omarci in je tudi zelo preprost za uporabo. Stisnemo, namažemo in to je to vsa umetnost, zjutraj in zvečer in še čez dan, če imamo možnost in to je to. In to je to. In potem smo lahko zopet fizično aktivno. Ali moramo počivati, ko nanesemo gel? Bo ljudje hitro videli, da tisti občutek težkih utrujenih nog popusti in bojo takoj bolj lahko aktivni, agilni, pripravljeni, da so spet na nogah, da opravljajo vsakodnevne aktivnosti. Zelo lajša bolečine, utrujene noge,
utopele noge, zatečene noge in to omogoča, če hitro dosežemo učinek, ne, nam to omogoča, da lahko hitro se spet vrnemo v stare tirnice in vsake dnevne stvari upravljamo brez večjega problema. Sama sem uporabnica tudi termik booster gela in moram priznati, zdaj kot zadovoljna uporabnica, mogoče še v nadaljevanju omeniva kakšnega gospoda ali gospo, da seveda po pekočih nogah, po vseh teh nastopih prav paše ta hladilni učinek, ne, in res se pozna, noge so bolj sproščene, skratka, jaz grem potem vedno, ko si namažem z gelom, tudi malo počivati, priznam, nisem več toliko fizično aktivna. Ja, stej, mi gel ponovat uporabimo takrat, ko smo utrujeni, ne? Ja. Ko smo utrujeni, nam pa itak paše že potem malo počitka, ne? Ampak se pa potem drugo jutro pozna, ne? Recimo, če se zvečer nanesemo gel na noge, da je v bistvu kvaliteta spanca tudi boljša, hitre lahko zaspimo, sploh če imamo težave z vročimi nogami, ne? Ker ta relax gel hladi prijetno in potem je, zjutraj lahko spet začnemo nov dan polni energije in smo lažje stojimo na nogah in gremo lahkih nog naokrog. Odlično. Za tako. Samo 16,90 evrov si ga lahko danes privoščite. Relax booster gel za vse tiste, ki imate kakršnekoli težave, torej s krčnimi žilami ali z otečenimi nogami ali mrzlimi nogami ali z vročimi nogami. Skratka, če imate pekoče noge, otrujene noge, dajte se namazati in boste videli oziroma najprej naročiti izdelek, potem pa mazati dvakrat dnevno, kot je Miša dejala, mogoče tudi še kakšen popoldan več, ne? Zjutraj, zvečer in še popoldne, če je seveda tudi možnost, drugače pa uporaba gela dvakrat na teden lahko seveda lajša, oziroma dvakrat na dan lahko lajša vaše težave. Recimo, koliko časa pa ga je potrebno uporabljati, da pridemo do tistih željenih rezultatov? Ravno zaradi tega mentola, ki sem ga preomenila, so prvi učinki zelo hitro vidni. Že po kakih 15 minutah pravi ljudje po nanosu, takoj začne hladiti, začne bolečine pojenjati. Zdaj, če govorimo pa koliko dni uporabljati, ko enkrat človek to začne uporabljati, nekako ne konča, ker je občutek tako fini, tako olajšano se počutijo, da potem v bistvu postane uporaba relax booster gela kar naša vsakodnevna rutina. Zdaj, če se potem težave odpravijo relativno hitro, mogoče zadošča samo uporaba zvečer. Na začetku ali pa, ko so težave večjega obsega, ko so intenzivnejše in pa bolj pogoste, je pa vsekakor bolje, da uporabljamo in zjutraj, zvečer pa še preko dneva. Tako. Pa tudi ne bo nič narobe, oziroma celo priporočljivo je, da ko nanesemo prvič in ko utremo, ko se zadeva posuši, kar ponovimo vajo, ponovno nanesemo in zopet umesiramo, tako da pridejo res te aktivne, naravne aktivne učinkovine pod kožo, ker to so tiste učinkovine, ki potem delujejo na vene. Kot sem že omenila, divji kostan krepi žile, krepi stene žil in zaradi tega, ker so bolj močne, lahko močneje delujejo in potiskajo kri iz spodnjih okončin, torej iz nog proti srcu, da kri tam ne zastaja. Poleg tega preprečuje divji kostan tudi strjevanje krvi in da ne pride teh strdkov v venah, do strdkov v venah, potem je pa še ognjič, ki pa deluje izrazito protivnetno in pa protibolečinsko. In pa tudi mišične krče preprečuje. To je tudi zelo pomembna zadeva, tako da se res splača preizkusiti relax geli in sem prepričana, da bodo gledalci zadovoljni z njim. Gre res za fantastične sestavine, ki so nam že tako ali tako, bolj ali manj poznane, ampak če jih imamo še v enem paketu skupaj, je pa to še toliko bolje. Ne? Tako, to je ta velika prednost, kot sem že prej omenila, na trgu je ogromno krem, gelov, mazil ali samo ognjiča ali pa samo divjega kostanja. Ni pa kombinacija obojega. In vemo, da divji kostan in ognjič najbolje delujeta ravno, ko sta skupaj, ker se dopolnjujeta in takrat je učinek lahko še toliko hitrejši in pa boljši. In to se vse skupaj da dobiti seveda samo v relax booster gelo, ki si ga lahko danes zagotovite za samo 16,90 evrov. Če imate torej priporočamo seveda relax booster gel, če imate kakršnekoli težave pri pojavu utrujenih rok, hrbta, težkih otopelih, vročih, zatečenih nog, stopal in pa seveda krčnih žil, ki smo jih danes takole bolj vzeli pod drobnogled, potem
naročilo Relax Booster Gela na spodaj navedeno telefonsko številko. 16,90 evrov boste odšteli za en izdelek plus 4 evre je poštnina. Če boste naročili dva izdelka hkrati, boste dobili tretjega gratis in za dva izdelka boste odšteli samo 33,80 evrov. V obeh primerih, seveda pri naročilju enega izdelka ali pri dveh hkratih, pa boste odšteli poštnino, kot sem dejala, 4 evre. Sicer pa mogoče, Miša, za zaključek najnega pogovora omeniva, ker jih imava kar veliko tukaj, ne? In različnih barov, torej Relax zelenega sva danes že zelo, zelo dobro predstavili. Tako. Potem imamo tam še rdečega in modrega. Če se ne motim, je eden Ice, a ne? Moder Ice, rumen je Termik, tako. Še tega sva pozabili, in še pa roza oziroma rdeč glukozamin. Ja. Res je. Mogoče o vsakem čisto na kratko, zakaj se uporablja, pri katerih težavah in kje so cene. Mogoče za vse tiste, ki pa nimajo more biti težav s krčnimi žilami in utrujenimi nogami. Tako. Glukozamin, to je ta rdeč. O tem bomo govorili v naslednji vdaji več, oziroma bomo kar celo vdajo temu gelu posvetili, ki je prav tako zelo priljubljen med ljudmi kot ta Relax, zaradi tega, ker se je namenjen za lajšanje težav sklepi. Odpravlja bolečine v sklepih in tudi oteklost sklepov zmanjšuje, deluje protivnetno, kar pomeni, da lahko naši sklepi bolje funkcionirajo, so bolj gibljivi in dejansko upravljamo vsakodnevna opravila brez bolečin in tudi bolj učinkovito, bolje. Tako da to je ta rdeč glukozamin, ki tako. Tudi grelno deluje. Potem je Ice moder. Ta podoben kot Relax deluje hladilno. Vendar nima divjega kostanja in pa ogniča. Tako da tega priporočamo pri ljudeh, ki imajo težke roke, ki imajo neke krče v mišicah, bolečine v mišicah, ki niso nekega značaja poškodbenega, no, oziroma niso posledica poškodb, ampak zgolj tako od utrujenosti celodnevnega prelaganja, mogoče težjih bremen ali pa česa podobnega, skratka moder tudi hladi. Medtem ko Termik, ta je pa rumen, ta ima pa grelni učinek in se priporoča tudi pri ljudeh, ki imajo težave s hladnimi nogami, zaradi tega, ker imajo slabo prekrvitev. Je pa tako, da ta gel je treba nanesti, fajn utret, zadostno količino, da res te sestavine pridejo v podkože in potem priporočamo, da se človek začne malo gibati, zato da pomaga gel pri prekrvitvi, kri pa potem, ko zakroži, še dodatno ukrepi učinek tega termik gela. In ljudje bojo tudi potem opazili, po nekaj urah, ko bodo stopili pod tuš, ko pride voda zraven, gel ponovno začne gret. Tako da ta termik gel priporočamo tudi pri ljudeh, ki imajo poklice, ki so veliko na prostem. To je problem tudi zdaj po zimi, a ne? Ker je mrzlo, mraz, veter in ko se namažajo s tem gelom, pa so potem fizično aktivni, čutijo ta občutek gretja. Bi pa še to omenila. Zdaj ljudje imamo različno občutljive receptorje. Nekateri smo bolj občutljivi, nekateri manj. Včasih pokliče kakšen gospod, gospa, ki pravijo, da jim termik ne zagreje dovolj. V teh primerih priporočamo glukozamin, ker je bistveno močnejši. Je pa spet res, da nekomu je pa premočen. Zato pa takrat priporočamo termik, torej rumen, ki ni tako močan. Tako da na začetku mogoče je za sprobati, komu ustreza termik, nekomu glukozamin, ker je čisto od vsakega posameznika odvisno. Je pa tako, da oba toplotno deluje, ta glukozamin še zaradi posebnih učinkovin, potem priporočamo za sklepe, ker odpravlja bolečine v sklepih. Odlično. Če ste se torej našli izmed kakšnih izmed teh težav, kot ste slišali tudi Mišo, bomo v naslednji oddaji bolj podrobno govorili tudi o sklepnih težavah oziroma o bolečinah v sklepih. Takrat bomo predstavili ta rdečega. Tako, glukozamin. Tako, če pa slučajno imate težave oziroma tako, če imate težave in ga radi naročili, že danes ga lahko tudi naročijo. Ne? Brez problema, tako. Mi smo tudi na voljo, lahko vedno pokličejo, povprašajo, povedo, za kakšne težave gre in potem mi svetujemo tisto najboljšo izbiro. Verjamem, da naši gledalci nas že poznajo, so že slišali za te gele oziroma so že gledali pretekle vdaje, tako da vedo, da geli obstajajo. Sedaj jih pa vabim, da kar pokličejo, povedo o težavah in potem mi
svetujemo, katera izbira je najbolj primerna za njih. Odlično. In spodaj je navedena tudi telefonska številka za vaše naročilo, za vse vaše informacije in nazadnje tudi za vašo izbiro glede vaših težav. Danes predstavljamo torej booster gele, blagovno znamko booster gel podjetja Kinezika, ki so res namenjeni, gre za masažne gele, ki so namenjeni celotni populaciji ljudi. Danes smo se seveda bolj podrobno takole, kako bi temu rekla, podrobnogled vzeli Relax booster gel, ki je namenjen krčnim žilam, utrujenim nogam, pekočim nogam, skratka vsem tistim, ki ste veliko na nogah, nam fizikalcem, jaz temu tako rada nam rečem, ne, fizičnim ljudem, ki imajo res tiste težke poklice in ste, ko pridete domov, res utrujeni in je potem potrebna kakšna regeneracija vaših nog, potem res relax booster gel, ki ga lahko danes dobite za samo 16,90 evra, plus 4 evre boste odšteli stroške poštnine. Če boste naročili dva izdelka hkrati, boste odšteli za dva izdelka 33,80 evra in tretji izdelek bo gratis. Poštnina pa, tako kot pri tem, če naročite en izdelek, 4 evre. Tako da gre res za izjemno akcijo, ki velja samo v času naše oddaje, zato res pohitite, ker če boste zamudili, potem boste morali, seveda, kar je pa še plan B in rešitev številka B, v kakšno Sano Laborje v trgovino ali pa v lekarno, ampak tam bo cena mogoče malce višja. Tako, zato se splača. Tam ne bo gratis izdelka. Zdaj je res odlična priložnost, sploh ker je mesec obdarovan, še malo pa bo božič, tik tak bo. Sploh, če imajo ljudje težave s krčnimi žilami v družini, svetujemo, da sprobajo ta izdelek, da enega obdržijo zase, drugega dajo staršem, tretjega kakemu znancu, znanki, ki za katere tudi vedo, da imajo težke noge, krčne žile ali pa upravljajo takšen poklic kot mogoče vi, so veliko na nogah, kakšen frizer recimo ima tudi zelo težave s krčnimi žilami, lahko zaradi tega, ker so veliko na nogah. To pomeni, da če si veliko na nogah, kri odteče v noge, tam se zadržuje, ker mišice niso dovolj močne in aktivne, ker je delo statično. Ne, pri hoji, pri teku je to drugače, ker se mišice goleni krepijo in pomagajo pri vračanju krvi iz nog v srce. Pri statičnih poklicih pa to ni omogočeno, zaradi tega se kri zadržuje in se ne dovolj hitro vrača do srca in to potem ustvarja pritisk na žile in to povzroča bolečine, krčne žile, otekanje nog, potem imamo težave z gibanjem v sklepu. Poleg tega imamo lahko tudi težave z nošenjem obuval, potem iz estetskega vidika je tudi zelo neprijetno, predvsem za ženske. Vemo, da ženske rade oblečemo kakšno kriklico, krilo in potem se to vidi, ne? Pa izbokline so, podplutbe so, kar je zelo neprijetno tudi. Ne? Tako da relax booster gel definitivno lajša težave s krčnimi žilami, je pa prav, da tudi preventivno delujemo zdravo prehrano, zato da vplivamo na zdravo telesno težo, da nosimo bolj ohlapna oblačila, da ne sedimo s prekriženimi nogami. A ne, ljubica? Ja, da, se bom naučila. Po koncu vdaje bom samo še tako. Tako, no. Skratka, naučimo se primerno skrbeti zase, ker to je res edina garancija za dolgoročno dobro počutje in pa upravljanje vsakodnevnih aktivnosti brez težav. Odlično. Miša, samo še eno žensko vprašanje takole med nama. Kaj pa nošenje petk, pretirano nošenje petk lahko tudi vpliva na krčne žile? Ja, sigurno ni najbolj priporočljivo, ne? Zaradi tega, ker anatomija je pač naša takšna, da visoka peta ti to vse poruši, ne? In so napačne obremenitve potem na noge, sklepe, tako da pretirano ni najbolj priporočljivo, če pa že, pa kakšne nižje glih tuk, da smo malo dvignjene, pa da ni ekstremno visoka peta, pa da je mogoče tudi širša, da je lažje hoditi, da smo bolj stabilni, zaradi tega, ker se potem tudi obremenice bolje prenaša na sklepe in so sklepi bolj zdravi. V sklepih pa, kot smo že rekli, naslednjo oddajo. Naslednjo oddajo, krasno. Miša, hvala za enkrat, vi pa ne pozabite na vsa vaša naročila. Relax booster gel danes za samo 16,90 evrov, plus stroške pošiljanja 4 evre boste odšteli. Če boste naročili dva izdelka hkrati, boste odšteli 33,80 evra, seveda plus 4 evre poštnine, pa dobili boste tretji izdelek gratis. Drugače pa ne pozabite, ne pretirano nositi petk, ne, skrbite za svojo športno aktivnost.
potem pa, če imate težave s kakšnimi krčnimi žilami ali pa z utrujenimi, pekočimi, bolečimi nogami, potem je Relax Booster Gel prava rešitev za vas. Ne pozabite na vaše naročilo in informacije. Hvala za enkrat, v naslednji oddaji pa s pomočjo podjetja Kinezika govorimo o težavah v sklepih. Miša, hvala. Hvala enako.